Razstavi Marjance Jemec Božič s naslovom Razkošje domišljije. Za tiste, ki morda Marjance Jemec ne poznate, bi jo opredelila na kratko takole. Nasmejana gospa, polna življenja in predvsem hudomušnosti. Če bi se sprehodili po razstavi, ki je v galeriji Velenje kot pregledna razstava, bi lahko videli dela, ki sva jih z avtorico izbrali za to razstavo. Marjanca Jemec Božič je seveda v teh mnogih desetletjih ustvarila številna dela, na stotine del. Seveda je Galerija Velenje precej prostrana, vendar le vseeno ne premore postaviti, ne moremo postaviti v njej vseh del, ki bi jih radi. Zato sva izbrali 128 del, ki jo najbolj prezentirajo. Z Marjanco Jemec Božič smo se v Velenju srečali ob tej razstavi kar dvakrat. Najprej na otvoritvi razstave in nato še v pogovoru s častno pokroviteljico Anjo Štefan. Obakrat je avtorica prav gotovo zapustila izjemen vtis, vse svoje radoživosti in tako se odraža tudi v svojih delih. Pa se sprehodimo po razstavi Marjance Jemec Božič od začetka do konca. Začeli bi z njeno ilustracijo prve njene knjižne upodobitve, to je Franca izpod klanca. Prav gotovo mnogi poznate to prikupno zgodbo deklice, ki jo v prispodobi vsi nekako poznamo z velikim kosom kruha. Seveda so spremljajoče podobe še iz drugih pesmi in to so bili začetki knjižne ilustracije naše razstavljavke Marjance Jemec Božič. V nadaljevanju je sledila tako prikupna zgodba Nane male opice, ki nam predstavlja različne živali, seveda glavna zvezda, pa je opica Nana, ki jo v različnih podobah srečujemo v tej knjižni upodobitvi. Seveda žal tu niso vse ilustracije, ki so opremljene v knjigi, ker seveda je prostora toliko na razpolago, izbrali pa smo tiste, ki so nekako najbolj značilne za to knjigo in ki jo jih imamo vsaj večina v spominu iz otroštva ali pa od tam, kjer smo jih pripovedovali svojim otrokom. Res je šele oktober, tudi že zunaj diši malo po snegu in taka je tudi praznična pravljica, ki je opremljena oziroma ilustrirana, mogoče še na bolj risarski način, kot smo sicer vajeni v nadaljevanju, ko je Marjanca Jemec Božič nekako bolj slikarsko se lotila vsega tega pristopa. Kljub temu pa nas seveda pritegnejo očarljivi prizori prazničnih dni, ki nas bojo seveda sledili v naslednjih mesecih in ki se jih vsi zelo, zelo veselimo. Zgodba o majhni deklici Katki in Čuju oziroma Čuju in Katki je tukaj predstavljena z dvema ilustracijama, ki nekako najbolj ponazarjajo to pripoved in predvsem to personifikacijo dveh ključnih oseb v tej zgodbi, to je kuža Čuj in Katka.
Vsakdo ima svoj rojstni dan in te praznike težko pričakujejo otroci in jih imajo seveda neskončno radi, kajti takrat povabijo med se prijatelje in sorodnike. In tako je predstavljena tudi tale zgodba Zmajčkov rojstni dan, kjer je predstavljen seveda nekako v tej podobi, kot jo si predstavljamo ljudje, kako praznuje, kako je in seveda pri tem mu pomagajo vse te njegove številne glave, ki imajo posebno vlogo s tem, da dejansko lahko pravzaprav on sam upravlja vse tisto, kar drugače upravlja veliko ljudi, kot vidimo tudi avtoportret slika, potem pa seveda ves obnemore ob preobilni mizi. No, ilustrator ima ob tej svoji ilustratorski vlogi seveda eno izredno težko nalogo, kajti kot ilustrator mora slediti besedilo, ki ga napiše avtor. No, in morda en tak primer knjige Polonce Kovač v mestu je v bistvu ena predstava, kako si je ilustratorka seveda velikokrat ali pa največkrat v soglasju z piscem predstavljala to zgodbo. Gre za v bistvu upodobitve različnih, bi lahko rekli, ali zaselkov ali trenutkov v mestnem vrvežu, ki jih je Marjanca Jemec Božič, mislim, da izvrstno upodobila z vsemi nadrobnostmi, z vsemi pomembnimi akcenti, ki nam nekako dajejo utrip mesta. Za najbolj radovedne imamo v galeriji Velenje tudi tri majhne intimne prostore, v katerih pravzaprav postavljamo ali zelo pomembne stvari, ali tiste bolj drobne stvari. No in tokrat prav gotovo eno posebno mesto v tej zgodbi dobila tudi ilustracija Mala Marjetica in gozdni mož. Dejansko gre za eno tako mistifikacijo, tako v zgodbi, kot tudi v ambientu, v katerem smo te ilustracije postavili. Marjanca Jemec Božič je takoj po končanju Akademije za likovno umetnost se zaposlila pri delovski enotnosti in tam je imela eno za nas danes posebno nalogo. V bistvu je zapisovala, pravzaprav oziroma ilustrirala, naslikala mnoge dogodke in tako dejansko upravljala pravzaprav delo, ki ga danes pretežno upravljajo fotografi. No in ena izmed takih v bistvu ilustracije, ki je nekako malo tudi stripovsko obarvana, bi lahko rekli, je tudi iz knjige Pri nas in okoli nas in mi smo tukaj izbrali dve ilustracije in sicer iz koncertne dvorane ter v zeleni delavnici, kjer predstavljamo te posebne posamezne izseke oziroma iz te zgodbe celotne Pri nas in okoli nas. Podobe, ki so seveda zanimive, kot da dejansko nekako prodiramo v zakulisje tega dogajanja. Kot v koncertni dvorani si predstavljamo različne podobe, ki nastopajo tukaj. Koncert poteka, tu so predstavljeni posamezni solisti, dirigent in tudi opremljeno je z besedilom. Tako da dejansko to popolno predstavnost pričara z sliko in z besedom. Tri emocijni klobučki je prav gotovo ilustrirana upodobitev, ki je, mislim, da od vseh Marjancinih najbolj barvita. Seveda gre to za zgodbo o ljubkih treh muckah, ki so v bistvu se poosebile kot
ljudje in seveda nekako narcisno si zaželele te lepe klobučke. In ta zgodba se odvija tako v salonu, pravzaprav, kjer je kreator te klobučke oblikoval, kot tudi v naravi in ob praznovanju. Torej gre za en širok niz in spekter v zelo barvitih podobah. No in v zadnje od teh manjših prostorčkov je zanimiva ilustracija Anče Pomaranče, nagajive deklice, razigrane predvsem rdečelase in tukaj v bistvu bi lahko malo namignili, da gre tudi za eno avtobiografsko upodobitev Marjance Jemec Božič. Glede na to, da jo spoznavamo skozi vse te ilustracije, bi lahko rekli, da ta pravzaprav nekako pritiče njenemu značaju. In v sosednjem je še ena zadnjih upodobitev in sicer letošnje častne pokroviteljice, avtorice besedil Anje Štefan, to je Sedem medvedov z naslovnico, na kateri ta medved prav z vso silo trobi na to trobilo. No in s prikupno novoletno voščilnico in znamko Marjance Jemec Božič zaključujemo pogled v zgornjem nadstropju galerije Velenje, vendar le to še ni konec. Pravzaprav večji del razstave, glavnina zelo zanimivih ilustracij pa se nahaja v spodnjih prostorih, kamor se bomo sprehodili sedaj. Če si v spomin prikličete podobo, ki smo jo pogledali na začetku, torej podobo Marjance Jemec in ta opis o njeni nasmejanosti in hudomušnosti, mislim, da ste že v tem prvem delu razstave lahko potrdili ta prvi opis. In prav gotovo se boste v nadaljevanju ogleda še nasmehnili ob teh hudomušnih upodobitvah. To je prav gotovo ob papagaju Binetu, ki je seveda nagajivo frčal po naravi, nagajal tako živalim, kot seveda tudi glavnemu junaku in pri tem povzročil tudi številno zmedo. Tu se je seveda vključila še muca in nered je bil v polnem teku. Zgodba o dedku in medvedku je polna topline, razumevanja in enega družinskega življenja, ki pa se seveda poveže z naravo, gozdom in vsemi živalmi, ki prebivajo v tem gozdu. Hkrati pa se pojavljajo drobne figurice oziroma ilustracije, ki nekako sledijo kot filmski trak in so uporabljene v knjigi kot majhne vinjete. Zgodba Vide Brest, prodajamo za gumbe, pa je gotovo zgodba, ki bi si jo želeli tudi v realnem svetu. Ko bi prodajali za gumbe, ne za denar, ampak to uspe le knjižnim junakom in njihovim izmišljenim osebam, kot je ta škrat. Zgodba dečka Tinka Polovinka, ki je tudi večkrat uglasben, to je delo oziroma je pesem Janeza Bitenca, ki pripoveduje o dečku, ki seveda dela vse na pol. In te smešne in igrive zgodbe oziroma ilustracije tega dečka so tako nazorne, da pravzaprav ni treba posebnih pojasnil, ko gledamo te ilustracije. Skratka, kljub temu, da je delo vse na pol, se njemu nekako življenje srečno odvija.
in en gusak stopajo številne živali. In zato smo tudi poskusili predstaviti različne od teh, ki nosi, po njih nosi ilustracije naslov, do ljubkega kužka in seveda klepetavih kokoši ter spokojno spečega, dremajočega mucka na pikčasti podlagi, ki kar pritegne k temu, da bi ga pobožali. Ena zadnjih upodobitev oziroma ilustracije Marjance Jemec Božič, spet z Anjo Štefan v sodelovanju, so Škratovske oči, kjer pravzaprav sama o tem pravi, da gre v bistvu delno za autobiografsko zgodbico oziroma v mnogih delih ponazoritev in v tem nekak vidi v sploh v tem upodobljenem paru zakoncev vidi pravzaprav svojo življenjsko zgodbo z možem, ki v nekem slogi in soglasju preživljata življenje. Teta Marjanca in divji mož pa je prav gotovo ena najbolj smešnih zgodb oziroma ilustracij, kjer seveda teta Marjanca, ki je ena odločna žena, ima se zoprstavi divjemu možu, najprej mislil, kako jo bo seveda nasmukal in ugnal, ampak končno ga premaga, ga spravi v ta kotel, kjer nekje obtiči nemočen. Potem na koncu se seveda zgodba konča tako, da sedeta za pogajalsko mizo in se prav prijazno pogovarjata. Zaradi izvrstnosti upodobitev Marjance Jemec, ki upodablja različna besedila z veliko razumevanja, so v njenim ustvarjalnem obdobju z njo želeli sodelovati prav domala vsi pomembnejši slovenski mladinski pesniki in pisatelji, pa tudi tisti, ki pišejo za odrasle. V teh desetletjih je ustvarila zanimive in seveda mislim, da kultne upodobitve, ki bodo živele z nami v spominu in vesela sem, da v teh prostorih vsak dan že nekaj tednov se srečujem s temi upodobitvami, ki bodo meni, vsaj osebno, ostale v spominu in v mislih na ilustratorko kot izredno, lucidno, hudomušno, kot sem že na začetku omenila, in veselo gospo, ki ima vedno voljo, da se pogovori in ki ima vedno v mislih nove načrte, ki jih bo izpolnila. V tem osrednjem prostoru pa zaključujemo z razstavo in sicer prav gotovo treh njenih najbolj kultnih ilustracij iz njenega opusa. To je Piko dinozaver in pa oba Juri Muri v Afriki prvi del in Juri Muri v Afriki drugi del, kjer je seveda s temi mnogimi prijaznimi liki tako dinozaura kot tega zanimivega in razigranega dečka Jurija Murija predstavila podobe sveta okoli nas in tudi v daljnih deželah Afrike, kjer nas kar mika, da bi jih obiskali.